predvsem zaradi tega, da si prihranimo kasneje zelo dosti muk, ko je treba narediti iteracijo, ker produkt ni bil razvit skupaj v uporabniki in ne kreira dovolj velikega value-ta za njih, da bi se zgodila prodaja. Ne. Zato želiš pač čim več produktnega feedbacka, kvalitetnega produktnega feedbacka, vgraditi v produkt v tej zgodnji fazi načrtovanja, preden narediš prvi launch. Itak še ga boš vedno mogel iterirati in izboljševati, ampak pomembno je, da ta early feedback zelo kvalitetno vkomponiraš, ker si s tem prihraniš čas, ki je tvoj največji enemy v startupu.